teva. Na, spet to vse to pušico. Kaj to te res nima, ne znajo kaj druge, kako to pušico uporabljati. Glej, Archery Tower, ful dobro. To pa je praktično. Torej, odtod bo prišle ukrepitve, ali kaj? Aha, okej, okay. Odtod bo prišle ukrepitve. Odkot bo pa oni prišli, pa jaz ne navem. Zdaj, nekaj dosti tak nijam za ugotavljati, a ne? Naredil sem, zadnjič sem delal tudi eno napako, ki sem jih v bistvu bolj izboljšal, ko sem igral tisti Siege Battle, in sicer, da postavim lokostrelce vseeno bolj od zadaj. Ne tako hudo od spredaj. To pa zaradi tega, da naredim bolj prestavljati, ko začne oni gor plaziti, ne? Tako? Pa nastavim dejanske enote na obzidje. Ampak to bom nastavil, ko bom videl, ki so. A ja, wow, vse posod so. Okej. Zdaj, tote lokostrelce tule naravim. Jih lahko postavim sem. Pa tote lahko postavim sem, ker tule bo general. Aha, se tudi vsak tu že, super. Okej. Mogoče bi lahko jih takle postavil, tako. Tote grejo pa ne samo na obzidje gor. Kaj si norčih, nič. Okej, katana samuraji so tukaj. Ko bojo... Ajde, počasi se primikajte. To nima preveč hitro. Fuck. To bo divja bitka. Njihova konjenica, mislim, moja konjenica lahko dol se stopi, ne? To res lahko. Ki imam samuraj trenerja? Kaj nijem samuraj trenerjo? What? Flaming arrows. Aha, okej. Torej, več damage delajo, samo v mokre vremeno se ne dajo uporabljati. Super. Mislim, da tile so se zdaj dismountali, ne? Jap. Dobro, enih je 23 tistih tipični. O, njihov konjenico so poslali sem. Buuuum. Ker kamera se je stresla, gled to, kaj sem zgubil. 30 snih. Tak zgubil. Fuck. Se ne vem, če bo boljše, če bi jaz ne bi chargil na njih, ali bi chargil. To ne vem točno, kaj bo boljše. Či, imam samo še 100. Gled to, imel snih 106. Zdaj, imam samo 100. Fuck. Se valjda, ker so katane, ne? Se to je finta. Katana je slabša v bitke z konjenico. Še ena konjenica! Ano! Jaz ne morem jih toliko pobit. Fuck. Tu se bo streljalo dol, ne? Tu se bo streljalo na veliko. Holy fuck, okej. Prečakajmo še eno bitko. To bo napeto. Zdaj bom pa pusto, da se njihova konjenica samo na charge noter. Auč. Kar 20, daj, ne pobegnit! Ker ste boljši, daj no. To, lepo. Nismo pobegnili. In zdaj ste se začeli fajtat. Ja, samo vseeno pobegnili, fuck. Okej, čakaj. Jaz tu nijem nobenih enot. Kar vsekakor ni dobro. Tako da nijem tu nobenih enot. Kaj sem jaz? Čudn. What the fuck? Kaj se te dogaja to?
Zakaj so pobegnili, bejk? Mi povej. Zakaj so pobegnili? Je, tu jaz tak in tak nijem nobenih enot. Če nijem nobenih enot, če nič nijem. To bi bilo zres zanimivo zdaj, ful zanimivo. Čakajte zdaj, jaz sem se Flaming Arrows sklopo. Wuhu! Nice! What the fuck? Se dogaja? Zakaj te niso nič naredili, le to, sem so proti mostu so šli na mesto, da je kaj druga delali. Kaki nubi, stari, kaki fucking nubi. Okej, nekaj se dogaja, nekaj se dogaja na veliko. Ok, moja enota tam je čisto spucala, zdaj ne vem, če so umrli, ali kaj se je zgodilo, ampak nekaj se je zgodilo. Ok, tile so končali z bitko, lahko rejo vsem pomagat. Kar je cool, ker mislim, da sem tale napad tule sem obramo. Cool, super. Okej. To, opa moji so se zlomili. Holy, šment! Umrli so, 30 še jih je samo. In mislim, da to kaže, da... Zdaj se moraju fajtati tako. Zdaj so malo zdaj spustili svojo... mislim, da sem jih obranil, bolj ko ne, ne? Ja. Prvo meni, da so še bitke loko zdaj. Mislim, da to pač. Bolj ko ne, ne? Ja. Koliko ne je to moja zmaga. Jaz moram pa samo loke premagat. Pa ne umret. Fighting to the death. Toda konjenica tule me malo skrbi še. Ker še je kar neka, ne. To ne morem kar tak lahkotno vzeti. Oni so zdaj vsi umrli. Kaj so me napadali, ampak... Če vseeno to ne pomeni... Da bom zmagal. Ker zdaj moram, zdaj imam še njihove lokostrelce. Ki me lahko praktično potamanjajo, kadarkoli hočejo. Ajde, Jari, samo raj, ite ven. Samo ven, ite. Pa naredite karkoli hočete. To je to. Mi bomo imeli pa tu vmes bitke lokostrelcev. Auč, daj general, daj to tole malo. Inspire, tako. Tako, daj, mirte se malo. Nič se ne bo zgodilo. Okej, kaj se tu dogaja, dole dogaja, jaz res ne vem, zakaj so to ti samuraji zunaj. What the hell? To me ne vpraša, zakaj so bili to tele zune. Odkot, zakaj? Vam ne vem poved. Daj, makite se samo. Ali pa napadite. Samo napadite. Vam drugi prišli pomagat. Pa njihova konjenica je med tem... Charge-a na polno!
To je to. Nekaj se dogaja. Opa! Tu se dogaja. Ok, njihova konjenica je šla zdaj. Ne vem kam moj... Glej, poslal sem jih stran. Zakaj so se oni odločili, da se bojo spet zaenkrat začeli fajtat? Daj to mi razložite, no. Pa kaj je to sranje, alo? Da se kar sred svega odločijo, ja ne, mi bomo pa... Mi pa ne bomo tega delali, mi bomo pa nekaj druga šli delati. Hm? Daj povejte mi, zakaj? Odkot to prije? Tudi nas malo napadajo, čujte. My lord, a glorious victory will soon be yours. Da vidimo, koliko enot smo zgubili, ker... Ne vem, no, ne moreš tak... Či... Kako to sovražim? Kaj, moram poslati 2 km stran, da bojo rekli, ja, zdaj pa se mi ne bomo fajtali. Al kaj, kaj mi je... Evo, zgubili smo jih! Zgubili smo jih, samo zaradi tega smo jih zgubili. Pa, what the fuck, no? Kaj je to, no? Pa idi nekam. Če si jih stran poslal? Ne verjetno, no. Ne moramo zgubljati enot. Kar tak, ja, ne. Pa še level 4 je bila, level 4 je bila. Ampak dobro, vreje. Zdaj smo, ono odo smo zdaj odstranili. Tak da, ja. Ti imajo malo probleme, ker je bolano, bolezni, eno. Tukaj je bolezen. Vidite, minus 25, ne. Ki piše zdaj? Pač recent events, minus 2, to je zaradi tega, ker so imeli disease, evo ga, vidite. Ja, pač, se zgodi. What, da bi že zginil. Ok, je zginil. The Black Ship. A je res? Spet nova prije. Šlo zanimivo. Our ninja detected, ok, cool. Nič ni. Tak, oni velike vojske nima več. Tudi tu je ime, samo Jari samuraj ostalo. Jaz enih samurajev nimam. Jari, ne Jari, bol samurajev. Ki jih tudi ne bom imel. Še nekaj cajta ne. Zaradi tega, ker... Fuck. Ker nijemo tu, evo imamo, tule imamo. Koliko lahko naredim v eni rundi? 2 enote v eni rundi, super. Še lahko tu naredimo, ok, to se enote premaknemo, tako. In... Zato... Ok, če mi premaknemo... Na njih napademo. Verjetno ja, ne? Autoresolve... Mislim, 33, moja, kaj zdaj. To v bistvu loko strelce pošel, tja pa nič ne zgubim. Ja, te sem 3 zgubil, ok. Tudi prav. Zdaj ne vem, če je ravno... Cool, da mi še vedno tule... General se mi je izboljšal v ranko. Ne vem, kaj bi šel, ali bi toto mesto takoj napadlo, ali ne, ne bomo napadli. Gremo sem nazaj noter, se obnovimo, generala izboljšajmo, ki je že ful dober. Cavalry commander, field attacker, field defender. To ni cool. Infantry leader. To bomo ful se ne izboljšali, tako, evo ga. Super, kaj bo bolj naprej? Castle Defender, Ashigaru Commander. Res? Okej, ovorkoli. To je to.
glej kaj imamo, glej kaj že imamo do teh skillsov pa tretjo, ful dobro, pa rentenera že imamo dva. Ok, ti se bo zdaj obnovili, pa bo naslednjo rundo zavzeli ono mesto, ali pa mogoče čez dve runde, pač ne vem zdaj točno, kdaj. Ta vojska med tem tukaj že postaja strašljiva. Za nasprotnike strašljiva, ne za mene seveda. Tu so lokostrelci, s katana samuraj, torej imam zdaj 4 enote samurajev, 5 enot lokostrelcov. Ja, malo več samurajev bi še lahko imel, ne? Samo ker zdaj mi pa počasi si ful zmanjšujem tole treasure, oziroma klan income na rundo. Kar mi je, da moram tudi malo začeti nadgrajevati. Land consolation. Ja, tudi mi povečuje, ne? Ja, tudi povečuje. Bow samuraj, to ne rabim v bistvu. Ker že lahko zdaj delam s bow samuraj. Nič, nemo pogledati, ki imamo ki market. Ki lahko kaj nadgradimo, zdaj tak nič več. Ker nimamo gnara, ok, naslednjo rundo. Malo moramo začeti na ekonomiji spet delati, ker smo ful zanemarili ekonomijo. Oh, light cavalry. Dobro, tu sem izbildala light cavalry. Sploh nisem vejo. Svetovno. Zdaj načrt za naprej je, to tole vojsko tule zbrati skupaj, poslati pač tako malo manjšo kot je sem in od tot začeti zavzemati, ker sem skoraj ziher, da tukaj nimajo kaj dosti enot, ker so vse enote tukaj skoncentrirane. Ne, in če jaz z dveh strani napadem, bo to presenečenje. Ne, še ne mi tega zavzeli, ne? Pa imajo, bol kobaja? Če, komod. No in ko bomo z desne, bomo tak in tak napadali, čez par rund, ko se ona vojsko obnovi, z leve bomo začeli napadati in bomo samo skup stisli na kovalo. Ja, verjetno ona ta boljša vojska bo odspoda na kovalo, ona ta manjša vojska bo pa hammer. Wait. To, star deployment, super. Ker sploh se ne bom ukvarjal z streljanjem, s čimer koli, vse kao naredil je, da bom poslal nam poslal enega Sengoku Buneja na eno, drugega Sengoku Buneja na drugo, pa je to to. Ali ne bi to naredil? Ali bi kako drugačno taktiko ubral? Da jih strelam? Daj, samo fast forward. Ker oni tak nimajo megle, pa to mislim, da bom zmagal. Lej, to če ima 83, ima vsak posebej, pa 82. 83 zaradi tega, ker mislim, da gor admiral, ne. Smo? Pičmo. Hopa, stotim na robe. Aha, lol, okej, to ti nikoli ne oprišel sem. Nekaj se zakočil noter v... A, malo ima, me pa strelajo. Tri lokostrelce so mi ubili, pa tri... zmeči. Tudi prav. Samo njihovi bojo pa tudi zdaj šli. Ne, mi več popijat, no! Lepo, mirno se predajte, pa bo vse vredo. Ne vem pa zgodi, zakaj to tudi toliko kroži okoli. Aha, nehali so krožiti, okej. Jih že potegnejo, poleg. Vrrrrrm. Njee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 
sem izgubil, gled to. Preden so se predali. Fuck. Torej ni tako da nedolžno to. Hehe, zdaj tako samo ne, nič druga delam, ko pa samo... Strelamo se. A, to ti bojo pobili. To te bojo pobili. Preden bom jaz prišel za svojim Sengoku Bunetom tam, pa jih bom... Pa jih bom zavzel.
škoda samo, da s toti mislim, ne moramo zdaj kaj dosti začeti. Jaz bi jih, recimo v Empireu, ne, lahko vi dobite gnar. Da vidimo zdaj, če mi gnar dobimo. Vidite, ne dobimo gnara. Pač, to je malo bedno, ne, ker gnara ne dobimo. Gremo sem. To bo zaradi tega, da jih bom lahko tukaj prek prepela. Pa se vidimo v naslednji rundi. I have a proposal to make. Hočejo nam ponuditi premirje. Se ne strinjam. Ker premirje računalnik ponovaj ponudi takrat, ali ima oni ful večjo vojsko, pa te bojo napadli ravno kar, ampak ti pač hočejo dati premirje, ali pa oni nima več vojske, pa imaš ti ful veliko vojsko in hočejo skleniti premirje, da ne bi bilo problema. To nikakor ne gre. Nikakor. S tem, da bomo mi nekaj druga naredili. Counteroffer. Payments, military access, demand break of alliance, demand trade embargo. Kaj? Torej, nikjer nijamo možnost, da nam dajo provinco. Cancel. Cancel. Nemo se šli tak. Karkoli ste, bojevali ste se, zdaj vas moram pa zavzeti, nažalost. Mislil sem vam dati možnost, da si za 10 rund kupite premirje, mi date provinco, ki ste mi jo zavzeli takrat in pač je premirje, ampak zdaj, da to ne bo delovalo. Tak da, ja. Vsakeč pozabim na agente, ki jih imam, in me oni tak lepo spomnijo, ne, in spomnijo so me zdaj, ko so mi ubili Metzkeja. To je to. Naslednjo rundo se tu izkrcamo ven. Zdaj še moramo pa tu pogledati, kak pa kaj. Wow, oni so se precej dobro obnovili. Mislim, da lahko jaz vem kar. Vete, kaj me zanima, kaj se zgodi, če tole prekličem. Ampak ne, nemam, pusti, gdje je. Kabluji. Autoresolve. Zgubo nis nič. Peacefully occupy. Oh-oh. Shit. Torej, oni ta glavni poglavar, ne, je nezadovoljen z mano, da tako hudo hitro se spenjam na oblast. In me hoče... Kaj so mi? To je trade route, a tu zgore. In me pač hoče malo ustaviti, bom jaz temu rekel. To je naša ninja, ne? Ja, to je naša ninja. Ok. Naša ninja bo poskušala nekaj narediti. In sicer, ne vem, tega leta ubiti? Assassinate? Nekaj dosti možnosti mi nimamo, da nam uspe, ne? Assassination failed, ok. Upam, da je naslednjo rundo nagi ubijejo, slučajno. Ker je že kar precej dobra. No ja, 48 let je pa tudi stara, tako da bo tako počasi umrla, ne? Super. Kako sem jaz kaj čaki malo z diplomacy? S kom jaz z vojsko? Takeda. Takeda je moja... Tudi... What? Od kdaj? Request peace? Speak your insolence, then I will reply. Ne, okej. Ne, ne, ne. Ti prav. Me zanima, či... Bi lahko jaz s kom trgoval še? He? Homo ima samo eno tam, eno otoček ima. Hatakeyama ima tudi samo eno pokrajino. Shogunat Ashigaka, Shogunat to ne. Jaz to mi bi lahko mogoče trgovali, ker ima ful veliko vojsko. I will listen to what you say, but it had better be good. Torej, pravi, da je lako, se mogoče strinja. Ne, ampak ne. Dajmo... Speak then, and do so with dispatch. I have other pressing business with my stewards. Plačemo jim. Oh, dano. Payments, kapači, dam... Tak, zdaj sem dal v bistvu vse, kam imam. So that I may be about something useful today. Dano. Nočejo, okej. Nič, tole mi čakamo, da se tole zgradi, tak da gremo naslednjo rundo, pa se vidimo v naslednji rundi.